Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, s 95 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmet blažilnik, se v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet blažilnik, se odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, zelo malih znakov površinske korozije. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odlično ohranjeno. Prednji odbijač. Na desni strani nekaj manjših površinskih praskic. Ostalo je brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani spredaj ima nekaj manjših površinskih praskic. Ostalo je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022. Z 8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj levo oziroma desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 7 mm profila.